Ja, dobro večer. Srečno vas vse pozdravljam v imenu Kluba slovenskih študentov in študentov na Koroškem, Slovenske posvetne zveze in Slovenskega znanstvenega inštituta. In zelo me veseli, da je končno tak daleč, da je Tomaženka prišel v Celovec, ker sem že dolgo o tem pogovarjala, da bi kdaj bi lahko tu predaval, pa ja, že kar nekaj cajta, tako da pozdravljam Tomaž, no, in pa besed mogoče, da ga predstavim še poklicno, ne, in sicer je Tomaž izredni profesor na Univerzi na Primorskem in predsednik Slovenskega filozofskega društva. Bil je že dolgo nazaj Fulbrightov štipendiranec na Univerzi New Mexico v ZDA in gostujoči predavatelj na Centru za razvoj in okolje na Univerzi v Oslu. Ja, med njegove najvidnejše publikacije sodi ta monografija Odtenki zelene, ki je posvečena okoljski etiki in etika živali, ter zbirka esejev Moralke. Z Eduardom Mendieto in Lenartom Škofom pa je pri založbi Lexington uredil zbornik Borders and Debordering. In zdaj pa ravno pripravljaš knjigo, ne, pri ki bo išla pri Slovenski matici o hoteni nevednosti, o kateri boš predal tudi danes. Ja, trenutno se posvečaš tudi z agnotologijo, vedo o širjenju neznanja, ja, s hotelno nevednostjo. Pa kar predajam besedo tebe in želim lep večer. Ja, hvala lepa, Milan, za predstavitev in sploh za povabilo. Mene tudi veseli, da sem danes tukaj in seveda hvala vsem, ki ste prišli danes v petek raje poslušati mene na filozofsko predavanje, kot pa, ne vem, na Christkindl Market, na kuhano vino ali kaj takega. No, tako da, hvala lepa, no, za ta obisk. Zdaj, jaz deloma prihajam tudi v sklopu Slovenskega filozofskega društva, katerega predsednik sem postal lani. To je društvo, ki obstaja že od leta 1935, oziroma takrat je bilo ustanovljeno prvo filozofsko društvo v Ljubljani in to društvo je nekako, ima tradicijo že od tega prvega društva in ne vem, če je kadarkoli že bil dogodek v Celovcu, kar se meni osebno zdi pomembno, no? Tako da sem vesel tudi zaradi tega. Dobro. Tako, zdaj pa jaz sem pripravil predavanje, ki ima naslov kar hotena nevednost, ker je to tematika, tako kot je Milan povedal, s katero se zdaj ukvarjam. Bom pa to predavanje nekako v enem filozofskem sklopu predstavil, po drugi strani pa v enem tudi čisto takem sklopu, ki se ga bo dalo aplicirati na številne čist življenjske situacije, ker to je seveda tudi namen tega pojma in mojih raziskav. Zdaj, uvodoma bi povedal to, mi se začel na malo drugačen način, kot ponavadi začnem, na nek način malo autobiografsko, kako sem jaz sploh prišel do raziskovanja hotene nevednosti in to je že dolgo časa nazaj, še dlje od tistega, ko sem bil v Ameriki, pa že to je rekel Milan, da je dolgo časa nazaj, torej je to še dlje, tam nekje približno 2007-2008, sem šel na eno konferenco v Barceloni, ki je bila posvečena medkulturnemu dialogu in sem pripravljal, no, tako sem razmišljal, kaj naj pripravim za to konferenco in potem sem v nekem trenutku ugotovil, da je sama ta ideja medkulturnega dialoga pravzaprav lahko problematična. Zakaj? Zaradi tega, ker na nek način lahko zakrije čisto razredne, bi rekel mogoče celo Milan razredne, lahko bi rekli tudi neke materialne mogoče razlike med ljudmi, v tem smislu, da rečemo, aha, se preden bomo kakorkoli pomagali drugim, dajmo najprej vzpostaviti neko komunikacijo, raziskati s pomočjo dialoga,
kaj pravzaprav drugi je, si drugega zares ne razumemo. In v resnici s tem, ko govorimo, ne, ko, ali pa ko razmišljamo o tem, kako drugega ne razumemo, pravzaprav delamo kaj, se sprenevedamo glede neke zelo konkretne situacije, lahko da zelo slabe situacije, v kateri ta druga oseba je. Konkretno povedano, takrat sem potem zamenjal to idejo medkulturnega dialoga z Wallersteinom in njegovo analizo centra in periferije in skušal pokazati, da je pravzaprav ne, ta, to razmerje centra periferije globalno in da problem ne, globalnega juga ali pa tretjega sveta ni v tem, da ga prvi svet ne bi razumel, ampak v neki ekonomski neenakosti. In to je bila v resnici pravzaprav neka prva pot do razmišljanja o tem, kako mi pravzaprav na nek način nočemo vedeti, kaj je, res, kaj je problem zares in se sprenevedamo glede tega, da drugega mogoče ne razumemo, da nekako prisilno podvomimo v nekaj, v kar sploh ne bi rabili dvomiti, ker konec koncev jasno je, da vsak človek potrebuje dostop do pitne vode, hrano, oblačila, šolo, varnost. Ne? To niso stvari, o kateri bi moral medkulturno z drugim razglabljati. No, tako da to je bila prva raziskava, takšna čisto praktična, ki me je nekako spravila na pot tega, kar je potem postalo moje ukvarjanje z zanikanjem. S tem sem se pa začel ukvarjati ravno, ko sem bil na Fulbrightovi štipendiji v ZDA in sicer širše področje ukvarjanja je bila okoljska etika in potem sem preiskoval različne okoljske etike, od Leopoldove deželske etike do globoke ekologije Arneta Nesa, do čisto Rortijeve ideje, kako bi lahko mogoče solidarnost razširili onkraj človeške vrste še na živali, rastline, celo ekosisteme, kar je tudi no, pravzaprav Leopoldova ideja. In ko sem se tako ukvarjal z okoljsko etiko, sem potem opazil eno zanimivo stvar. In sicer to, da so informacije o tem, kakšno je stanje okolja, bodi si podnebne spremembe, bodi si izumiranje vrst, bodi si, ne vem, onesnaženo z metanom ali karkoli, pravzaprav nekaj, kar je samo klik stran od nas. To ni neka težavna znanost, do katere bi se morali dokopati z ne vem kakšnim razmišljanjem. Ne? Skratka, tako rekoč na dosegu roke je. Ne? Po drugi strani pa ljudje kar ne vejo. Ne? Ne vejo, a vse ne vemo, če so zares podnebne spremembe ali ne, pa se ne moremo vedeti, ali je zares človek odgovoren za to, kar se dogaja, ne? Če mu rečemo antropogeno, povzročeno, pač okoljska degradacija. Ne? In skratka, videl sem, da problem okoljske etike ni v tem, da ljudje ne bi vedeli, kaj se dogaja, ampak v tem, da nekako nočemo vedeti, da stvari nekako malo potisnemo na stran. In kar se mi je zdelo posebej problematično, je potem to, na kar je opozoril en kolega in slovenski filozof Luka Omladič, da je zanimivo, da meteorologom verjamemo takrat, kadar načrtujemo izlet za vikend ali pa piknik, ne, če rečejo, da bo deževalo, ne kupimo čevapov, takrat, kadar pa nam rečejo, da imajo naša dejavnost pač katastrofalno posledico recimo za podnebne spremembe, pa zdvomimo v to, ja pa se tega zares nihče ne ve, pa vse ni konsenza v znanosti, čeprav je recimo 98% in tako naprej. Skratka, ugotovil sem, da to, kar imenujemo model informacijskega deficita, pravi neka predpostavka, da ljudje ne delujejo zaradi tega, kar ne vejo, kaj se zares dogaja, ne drži. In da moramo oblikovati nek drug model, model zanikanja, sem mu takrat rekel, in sicer nekako nočemo vedeti, kaj je dejansko resnica, izogibamo se resnici in zato ne delujemo. To je bil potem tako že močnejši nekako impuls, ki me je spravil na proučevanje hotene nevednosti in takrat sem temu pojavu rekel preprosto zanikanje in dokaj kmalu sem potem ugotovil, ko sem svoje raziskovanje razširil še na etiko živali, ne, to je ta knjiga, imam zraven, ki jo je Milan prej omenil, sem ugotovil, da je pravzaprav tudi, v etiki živali na delu nekaj podobnega. In sicer neko izogibanje temu, da bi se soočili z, bom rekel čist konkretno, z neko realnostjo industrijskega klavnega procesa. Ne? To je nekaj klanje živali, masovno klanje živali je nekaj, kar enostavno preložimo na druge, iztisnemo iz oči, klavnice postavimo izven mesta, ne? Sploh ne vemo, kje je veliko krat, ne? In seveda, ker je to takšno delo, ki ga ljudje ne želijo opravljati, ponavadi zaposlimo
migrantske delavce v, v klavnicah. Ne, in vse skupaj nekako spravimo pod, pod preprogo in potem soočeni z tem dejstvom, ne vseeno, odkot prihaja meso, mislimo, ja, se živali v resnici ne trpijo, ko so zaklane, se imamo humani zakoli, imamo različne predpise, ki skrbijo za to, da se ne dogajajo zlorabe in tako naprej. Ne. Čeprav ne, na podlagi različnih posnetkov vidimo, ne, da je realnost drugačna. Ne. In skratka, tudi tukaj ne, se izkaže, da je pravzaprav industrijska proizvodnja mesa možna ravno zaradi take hotene nevednosti, ne, zaradi tega, kar nekako pogledamo proč, oziroma kot je rekel Paul McCartney, ne, če bi klavnice imele steklene stene, bi vsi, no, pa večina ljudi bilo vegetarijancev, ne, zato ker pač preprosto ravno to, da iztisnemo iz zavesti, nam omogoča, da vsaj v takih količinah uporabljamo industrijsko proizvedeno meso. Tako da to je bil potem že spet tretji vir, s katerim sem se ukvarjal in ki mislim, da je bil tudi napovedan za današnje predavanje. V nadaljevanju pa bi omenil še eno stvar, ki je tudi seveda povezana s tem, naletel sem pred dvemi ali tremi leti na eno res zanimiv, mislim, meni osebno fantastično knjigo, Dave Grossman, On Killing je naslov. Dave Grossman je vojaški psiholog na West Pointu in enostavno ima opravka z traumatiziranci, z vojnimi veterani in v sklopu pač teh svojih terapij, teh veteranov se je odločil narediti psihološke raziskave vojskovanja. In ena zanimiva stvar, ki se pri vojskovanju pokaže, je to, da ljudje do druge svetovne vojne niso hoteli streljati v nasprotnika. Ne? Samo 15% vojakov je v prvi svetovni vojni kadarkoli sploh sprožilo strel. In od teh 15% večina sploh ni ciljala dejansko v sočloveka. Zakaj? Zaradi tega, ker imamo ljudje tako rekoč spontano averzijo, neko spontano nelagodje pred tem, da bi bili nasilni do drugih, da bi druge ubijali in se damo v nek V neko samo posture, on to imenuje, v pozo, ne, drugega skušamo zastrašiti, streliti v zrak, recimo, ne, če že, in nikakor pa ne streljati v nasprotnika. In to dejstvo, tako imenovane low shooting rates, ne, nizka raven streljanja vojakov v vojski, je seveda trn v peti strategov in generalov, zaradi tega so v drugi polovici 20. stoletja k temu pristopili sistematično s pomočjo psihologov, ki so z različnimi metodami začeli pripravljati vojake na ubijanje, da so šli preko teh spontanih averzij, preko spontane averzije do ubijanja, recimo tako, da so bile tarče če dalje bolj podobne človeku, ne, v vajah z to sistematično desensitizacijo, z tem, recimo, da so prikazali nasprotnika kot nečloveško bitje, ne, in tak naprej. Ne. In rezultat tega je bil ta, da je Vietnamo, pa mislim, da že na 80% narasla ta stopnja. Ne. Posledica tega je pa bila seveda psihološka travma na strani tistih, ne, ki so v vojni ubijali. Travma, ki je pravzaprav, to se da pokazati, ampak to tematiko zdaj ne bom šel, podobna kot pri mesarjih klavcih ali pa laboratorijskih tehnikih ali pa tudi veterinarjih. Zaradi tega, ker zmerom, ne, kadar je človek v funkciji, ko mora poklicno ubijati drugega, to pusti zelo, zelo visok psihološki davek. No, in poanta tukaj je spet ta, ne, da bi celotna ta vojaška mašinerija sploh bila možna, se moramo spet na nek način, ne, malo sprenevedati, ne, hoteti ne vedeti in enostavno preložiti odgovornost na sistem, na nekoga drugega. In zato je ena teza, ne, se ni samo moja, se tudi drugi imajo to tezo, ta, ne, da problem današnje družbe ni ta, da bi mi bili drug do drugega nasilni. Problem je ta, da mi to nasilnost delegiramo na druge, ki jo potem za nas izvršujejo in tekom tega, ne, te dolge verige, ne, kdo na koga prenese, ne, to odgovornost se potem pravzaprav odgovornost, kdo je zares kriv, pa zato odgovoren, kdo bi moral karkoli o tem vedeti, začne zgubljati.
No, in v enem drugem predavanju, ki sem ga imel nedavno na inštitutu Jožef Stefan, sem poskušal pokazati, da lahko pričakujemo, da se bo v bodočnosti zgodilo kaj. Ne samo to, da bo ta distanca med ubijalcem in žrtjo če dalje večja, tako kot je danes z droni, praktično par tisoč kilometrov sta narazen, ne, tisti, ki sproža in tisti, ki je zadet, ampak to, da bomo celo odločitev za nasilje prepustili algoritmom in robotom. Ne? In to sem potem ugotovil, da je to tudi realna skrb programerjev. Ne? Ko dejansko ne samo, da neseš to fizično distanco, ampak celo konceptualno. Ne? Ti samo spustiš drona, daš mu algoritem, da prepoznava ljudi, ne? In potem se avtonomno odloča, koga bo ubil ali pa skušal ubiti, koga ne. In skratka to, ne, je pa se mi zdi tisti skrajni korak te res delegiranja, ne, nasilja na drugega, to, da si umiješ roke, da tudi ne, na nek način ne rabiš vedeti, kaj se dogaja. Tako da to, ne, to so vse nekako, bi rekel, taki zelo konkretni, pravzaprav viri, iz katerih izhaja ta moja refleksija hotene nevednosti, ne, ki ne, je v osnovi pač to, da raje ne želim niti vedeti, kaj se dogaja, ali pa da če se nekaj zgodi, skušam v to podvomiti, oziroma pač preprosto rečem, to me niti ne zanima. Ne? In na ta način ne, se od tega distanciram. In agnotologija, ki jo je prej najavil Milan, ne, to je gnosis je spoznanje po grško. Ne? A pomeni ne, torej agnosis bi bilo na nek način nespoznanje, logija pomeni veda, torej agnotologija je veda o tem, kako se širi nespoznanje. Ne? In tudi o tem, kako mogoče, ne, kdaj kdo manipulira s kom na ta način, da se je nepotreben dvom. In to je neka posledično neka topika, ki mene zanima, kar je za filozofskega vidika intrigantno, ker tradicionalna filozofska disciplina je seveda spoznavna teorija. Ne? Zanima nas, kako pridemo do resnice, ne? Jaz pa trdim, da je mogoče danes še bolj kot to, kako pridemo do resnice, zanimivo to, kako se je načrtno izogibamo. Zato hotena nevednost. Dobro, to kot nek tak konkreten uvod ostaja za te razmisleke pa tudi čisto filozofska podlaga. Ne bom šel pregloboko v to, par stvari pa bi vseeno povedal. Na začetku metafizike, prvi stavek metafizike pri Aristotelu, to je Aristotelovo znamenito delo, se glasi, vsi ljudje po naravi težimo k vedenju. Ne? In ta ideja je tudi v današnjih pedagogikah nasploh, posod splošno sprejeta. Ne? Ideja je ta, da je človek po naravi radoveden, da želimo spoznati stvari. Zakaj? Aristotel ima zelo zanimivo argumentacijo, zakaj? Zaradi tega, ker pravi, vednost izhaja primarno iz zaznave, iz čutil. Zaznavanje je pa prijetno, je ugodno. Ne? Fino nam je, ko zaznavamo stvari. In posledično, zato ker čutimo ugodje ob zaznavanju in ker vednost izhaja iz zaznavanja, posledično radi spoznavamo svet. To je njegova argumentacija na začetku metafizike in ko to človek prebere, seveda, ne, se poprasta in se misli, ampak čak je malo, ne, se včasih pa tudi zaznavamo neprijetne stvari, ne, kaj pa takrat je takrat, ne, kot pravi Aristotel sam v Evdemovi etike, v enem drugem delu, ne, prijetnih stvari si želimo, slabi stvari se izogibamo, ne, torej po tej logiki, ne, bi sledilo tudi ravno obratno, ne, če bomo videli, da je nekaj neprijetno, se bomo tega izogibali in potem po naravi ne bomo stremeli k vednosti. In to se mi zdi pomembno poudariti na tej točki, ker to pri Aristotelu ni izrečeno. Zdaj, zakaj ni izrečeno, zakaj Aristotel nekako ne prenese, ne, te ideje, jaz pravim v svoji analizi potem, da je pravzaprav Aristotel sam se znajde v tej hoteni nevednosti in ne želi opaziti tega, da se bomo včasih tudi izogibali vednosti, zaradi tega, ker po Aristotelovem prepričanju človek doseže nesmrtnost na ta način, da se poenoti kot individuum z občim umom, z občim logosom. Ne. In posledično, ne, je spoznavanje pri njemu vedno izključno nekaj dobrega in nekaj, k čemu težimo. Ne. In neko misel, da bi se tega izogibali, Aristotel na nek način ne prenese. Dobro, zato se mi pa zdi, ne bolj, ampak na nek način
ne bolj zanimiv, ampak na nek način bolj relevanten, no, kot Aristotel, v tej točki pravzaprav Platon, ki je pa bil predhodnik Aristotela. Ne. Platon, zakaj Platon? Zaradi njegove, to verjetno poznate, prispodobe o votlini. In to je tudi to, kar imamo od zadaj v ozadju. Prispodoba o votlini, na začetku 7. knjige države, Platon ne, predstavi to znamenito zgodbico, neko sceno nam predstavi in sicer to, imamo neke jetnike, za jetnike je zid, ne, in praktično ti jetniki vse, kar vidijo, so sence in odmeri iz, od stene. Ne. Potem se pa zgodi, da je nekega dne eden od teh jetnikov pač osvobojen, spustijo ga iz votline in pride na bel na plano, ne, in kaj se potem zgodi, ko pride na plano, pričakovali bi, da je mogoče wow, ne, kot kaj je že bila tista Smeralda je spregledala v tej mehiški telenoveli, ne, ko da spregleda, ko da vidi svet, ne. Platonova poanta je obratna. Na začetku, ko pride osvobojenec iz votline, je zmeden. Zaradi tega, ker je svetloba zunanjega sveta premočna in se sploh ne znajde. In v resnici misli, da je šel na slabše. Šele čez čas, ko se privadi, je zmožen ugledati nov svet in videti, da je ta nov svet v bistvu resničnejši od prejšnjega. Resničnejši zato, ker seveda sence so odvisne od stvari, obratno pa ne. No, in potem, ko to osvobojenec ugotovi, ne, si seveda želi o tem obvestiti svoje sojetnike, ne, in povedati jih, tako rekoč osvoboditi, ne, in povedati, da obstaja nek boljši, bolj resničen svet, zato se vrne v botlino, ampak zgodi se kaj? Tako je, ne, ubijajo ga, ne. Sploh ne to, kar bi mogoče pričakovali, da bi nekdo rekel, wow, a res, ne, nov svet, gremo pogledati, ne, ubijajo ga, ne. In seveda v tej zgodbi lahko zasledimo neko biografsko zgodbo o kom? O Sokratu, ne. Platon na nek način Sokrata skozi tega osvobojenca ilustrira, ne. In zdaj seveda, zakaj ga ubijajo, zakaj tega osvobojenca jetniki ubijajo? Preprosto zaradi tega, ker je resnica, ki jo on prenaša, za njih premočna. Njihovo življenje je praktično njihove hierarhija družbena temelji na tem, kdo bolje prepoznava sence, kdo slabše. Njihove časti temelijo na tem. Ne? In zdaj, če pride neko osvobojenec in reče, čakajte malo, to je vaša pravičnost in vaš družben red, se to je brez veze, ker v resnici obstaja nekaj, kar je totalno drugače in bolj resnično od tega, na čemer vi utemeljujete svoj družben red, potem s tem seveda ogroža družbeno strukturo in posledica tega je, da osvobojenca, ne, znanitelja ne bodo sprejeli odprtih rok, pač pa ga bodo kaj skušali ubiti. No, in tukaj, v tej točki se mi zdi, da gre seveda za prvo zgodovinsko ilustracijo hotene nevednosti na strani jetnikov. Ne, jetniki pač preprosto ne želijo vedeti, ne želijo slišati, ne želijo niti preveriti, ne, ali je to, kar ta govori, res ali ne. Pač preprosto enostavno raje ne vejo, ne, in raje tega znanilca ubijajo in odstranijo. In kar se mi pa tukaj zdi zanimivo, je pa to, da lahko hoteno nevednost v tej obliki pravzaprav primerjamo z funkcijo, ki jo ima ideologija pri Althusserju, ne, francoskemu marksističnemu mislecu. Pri Althusserju je ideologija nek nabor idej, ki nam omogoča vzdrževanje trenutnega družbenega reda in njegovih hierarhij, enostavno povedano, ne, pač reprodukcijo produkcijskih sredstev in produkcijskih pogojev, no, pač bolj komplicirano je, ampak v osnovi gre za to. Ne, in ravno, ne, hotena nevednost je ta, to, da ne želimo vedeti za neke stvari, je pravzaprav tisto, ne, s čemer ljudje sami pravzaprav perpetuiramo nek družbeni red in ga ne spremenimo, ne. In to je pa Althusserjeva velika poanta, ne, ni tako, ne, da bi nam samo od zgore dol nekdo ukazoval, ne, ampak ljudje sami smo tisti, ki seveda produciramo to svojo ideologijo, ne. Podobno kot imamo že pri Marksu, da je religija opi ljudstva, ne. Ne za ljudstvo, ni opi za ljudstvo, ni tako, da bi nekdo bil in bi ljudem pač dal, ne, neko mamilo, ampak ljudje sami, ne, proizvajajo to mamilo, ne, to ideologijo,
pač to slepilo zaradi tega, ker jim to pač ohranja nek družben red. Takole, to čisto še iz nekega filozofskega vidika, takega tradicionalnega, no, zeto iz tradicije, zdaj pa bi prešel na neke še druge točke povezane z tem pojmom, in sicer najprej k etiologiji hotene nevednosti. Etiologija je po domače povedano vzrokoslovje. Ne? Aition je vzrok po grško, torej etiologija, no, ta je preprosto kot e zapišemo, etiologija je veda o vzrokih. Ne? Torej etiologija, kaj bi lahko etiologija hotene nevednosti, kaj bi lahko bili vzroki, vzroki hotene nevednosti, zakaj včasih ne želimo vedeti. Tukaj se mi zdi, da tudi drugi ljudje potem v pogovorih, ne, mi nekako pogostokrat dajo to idejo in mislim, da je to razmišljanje pravilno. Zdi se, da je preprosto funkcija hotene nevednosti konzervativna, v tem smislu, da ohranja neko trenuten status quo, ne, ohranja posameznika, ohranja družbo. In v tem smislu, pazite, jo lahko primerjamo čisto z homeostazo. Ne? Tako kot imamo homeostazo na ravni organizma, na ravni celice, ne? pH mora vzdrževati celica, potem neko določeno temperaturo, ne? Mora vzdrževati organizem, kaj še mora vzdrževati, mislim, da je 7 teh parametrov biološke, ki vzdržuje organizem. Ne? In podobno, pravzaprav kot naše fizično telo vzdržuje konstantnost notranjega okolja, ga tudi miselni aparat. Ne, podobno, tudi miselni aparat ne prenese prevelikih pretresov in cel čas nekako filtrira, ne, pomembne še od manj pomembnih stimulusov. In to nam pravzaprav na nek način, ne, na najbolj rudimentarni ravni, nam to sploh omogoči neko zavest. Ne, to, da jaz lahko zdaj tukaj vam govorim, pomeni, da odmislim kopico nekih stvari, ne, kakšen občutek imam trenutno zdaj na zadnici, ko sedim, ne, to, da se jezik dotika zobovja, ne, to so vse neki, to, kar nekaj šumi, ne, to vsi odmislimo, ne, to je na nek način izvor hotene nevednosti. To, da lahko sploh držimo fokus, da konstituiramo tako rekoč sami sebe. In recimo William James tukaj lepo reče, ne, da je umetnost biti moder v tem, da se v umetnosti, da se naučiš spregledati nekatere stvari. The art of being wise in the art of what to overlook. Ne, se pravi to, da pravzaprav nekatere stvari spregledaš. Po drugi strani se mi zdi zelo zanimiv v tej točki, pravzaprav mogoče boste presenečeni, Freud. Ker ravno Freud idejo tega, da je psihični aparat pravzaprav zdržuje neko notranjo stalnost, izpelje iz neke čisto biološkega opazovanja in zgleda, da je pod mikroskopom gledal paramecija, zapiše pa tole. To je pa v njegovem onstran načela ugodja v njegovem spisu. Reče pa takole. Ob živem mehurčku z njegovim dražljaje sprejemajočim kortikularnim slojem moramo pretresti še nekaj drugega. Ta delček žive substance lebdi v zunanjem svetu, ki je nabit z najmočnejšimi energijami in ki bi ga svojim draženji ubili, če ne bi bil opremljen z dražljajskim ščitom. Pridobi ga tako, da njegova najbolj vrhna površina opusti strukturo živega tkiva, postane tako rekoč anorganska in zdaj kot poseben ovoj ali membrana odvrača dražljaje. Zaradi tega se lahko energije zunanjega sveta le z drobcem svoje intenzivnosti prenašajo na naslednje, še žive sloje. In ti se lahko zdaj pod dražljajskim ščitom posvetijo sprejemu prepuščenih množin dražljajev. Zunani sloj je svojim odmrtjem vse globlje plasti obvaroval enake usode, vsaj dotlej, dokler jih ne dosežejo dražljaji, ki so tako močni, da prodrejo skozi dražljajski ščit. Za žive organizme je zaščita pred dražljaji skoraj važnejša naloga od njihovega sprejema. Dražljajski ščit je opremljen svojo lastno zalogo energije in mora svojo dejavnost usmeriti predvsem v to, da obvaruje posebne oblike pretvorbe energije, ki potekajo v njem pred izravnavajočim, torej uničujočim vplivom enormnih energij, ki so na delu v zunanjem svetu. Dobro, skratka, nek opis
mogoče malo biologističen, ampak osnova je v tem, ne, da pravzaprav ne, celico, to, da celica obstaja, je omogočeno z nekim ščitom, z tem, da se pravzaprav odfiltrira dražljaje in rečeno je celo to, pazite, da je ta dražljajski ščit opremljen svojo lastno zalogo energije, da je tako rekoč ignoranca aktivna, ne, da je nevednost nekaj dejavnega. In to, kot rečeno, zasledimo že zanimivo pri, pri Freudu. No. Seveda samo, ti si prej govoril o homeostazi, pa o težnji homeostazi mentalnega aparata. Mislim, da je on pravno nasprotje te ideje, da je homeostaza v biološkem in psihološkem smislu enaka smrti. Homeostaza je nek proces, katerim ti zdržuje stalnost notranjega okolja. Ne? Nek idealno stanje, ampak recimo več misli, če imaš ti oscilacijo, lahko črpo potegneš skozi njo, pa potem pričeš homeostazo v življenje v tisti krivulji. Jaz bi rekel, da je to preprosto proces, katerim, ne, a veš ti enostavno, ne, stasis pomeni neka staza, ja. Slišal sem, da imajo nekateri zdaj celo nov izraz reza, homeoreza, kar pomeni, da ravno dinamično prirejaš, ne, da ni samo neka staza, ampak da dinamično nenehno prirejaš notranje okolje, ne. Ampak ja, ideja je ta, da pravzaprav na fizični ravni in na psihični ravni se dogaja nekaj podobnega. Ne? Pač nekaj, če imamo huda odstopanja, ne? Skušamo ta odstopanja zgladiti. Čist enostavno povedano, če nas napadajo neke bakterije, ne? Potem se odzove imunski sistem in jih skuša uničiti. In enako pravzaprav se dogaja na miselni ravni. Če nastopijo neke ideje, ki ogrozijo konstantnost našega kognitivnega nabora, nekih schem, takrat jih skušamo zracionalizirati. In o tem govori ena, po mojem mnenju, najboljših socialno-psiholoških teorij v drugi polovici 20. stoletja, to je Festingerjeva teorija kognitivne disonance, ki pravi ravno to, da smo ljudje zmero motivirani k odstranjanju miselnih konfliktov, in da ta miselni konflikt odstranimo z, pač, na najbolj priročen način. In recimo najbolj priprosti primer, s katerim to lahko ilustriramo, je primer kajenja, ne? Ker si lahko predstavljamo, da oseba, vzamemo neko osebo, ki ima tri misli. In sicer prva misel je ta, da je zdravo življenje nekaj, kar si želimo. Druga misel je ta, da kajenje škoduje življenju in potem ta oseba kadi. Ne? In zdaj to hkrati težko misliš, ne? Nekaj moraš narediti, ne? To trdi teorija, ne? Ker je preveliko nasprotje v mislih in lahko nehaš kaditi, seveda, ampak to zahteva veliko truda. Zato je ena opcija ta, da preprosto rečeš, ja pa se vsem pa kajenje ne škodi. Ne? Je že res, da je kajenje škodljivo, ampak jaz poznam eno gospo, ki je stara 88 let, pa dve škatli cigaretov na dan skladi, pa je vse v redu z njo. Torej, odvisno, ne? Tako kot pravi Trump, I have good genes. Ne? On ima dobre gene in lahko poje 5 hamburgerjev na dan in če bodo drugi dobili raka, bodo drugi dobili raka, on pa ne bo. Ne? Skratka, na ta način odmisliš dejstvo, da je kajenje škodljivo in da pravzaprav nič ni narobe, če ti kadiš, ka bo vseeno še lahko dolgo živel. Lahko preprosto rečeš jolo. Ne? Enostavno, zakaj pa ne, boljše, da pač si seveda, dobre stvari so vedno malo škodljive, raje pač malo manj živim, ampak se vam v tem času, ko živim, bolj fajn, kot pa da bom zdaj tam neka sket, ne, kaj mi bolj pomaga, če 100 let živim. Ne? Lahko rečeš to, lahko pa recimo neko novo misel staviš v ta set in rečeš preprosto, ja se to je vse res nekaj enje, je problem zaradi tega, ker pač škoduje zdravju, pa jaz bi tudi ne bi rad, ne, zdaj čisto, ne, bi rad kar še nekaj časa živel, ampak, ne, zdaj ravno moram res narediti spite na faksu, ne, in če zdaj v tem trenutku neham kaditi, potem bo pravzaprav škoda bistveno večja, kot če se odločim čez 2 meseca, ne, da bom nehal. In to so tipični primeri, ne, kako skušamo ta konflikt zgladiti in to lahko apliciramo na marsikaj, ne, to lahko apliciramo na številne primere. Ne. Recimo nekaj konkretno za etiko živali imam primer v tej knjigi, ne, kako lahko to apliciramo. Na etiko živali, no se lahko na hitro recimo povem. Vse ne vemo zares, da one čutijo bolečine,
Tako, tako, Descartes, točno to, ne, točno to, Descartes, zvomimo, ne, pa vse ne veš, ne, kaj pa zares čuti, to so neka druga bitja, ne, zdaj recimo slovenska vlada je ravno v tem tednu sprejela nekaj, ne vem točno, kaj, še nisem imel časa pregledati novice, ampak to, da živali sicer so živa bitja, ne pa tudi čuteča, ne. Skratka, podvomiš to, je pa vse ne vemo zares, ne. Podobno, kot sem, kot v tistem začetnem, prvem primeru, s katerim sem danes začel, ko rečemo, pa se ne vemo, kaj zares ti ljudje v Amazoniji rabijo, oni so srečni, tam, ko so nagi, hodijo naokrog po svojem pragozdu, ne, ta ideja plemenitega divjaka pri Rusoju že, ki se je javlja, ne, skratka, podvomiš, da drugi res pravzaprav čutijo, ali pa rabijo to, kar rabiš ti, ne, tako je, ne, to je en očiten primer, ne, kako deluje kognitivna disonanca, ne? Na primer tega, ne, ti sicer veš, da boš umrl, ampak ne verjameš to. Evo, to je moj naslednji primer, ja. Tako je, ne? Pri Kavenu se že javi ravno to, skepticizem, ne? Zakaj imamo skepticizem? Odkot pride skepticizem? To, da podvomimo, da obstaja še kdorkoli drug sploh kot jaz, ne? Ravno zaradi tega, ker privzeti to, da obstajajo drugi, pomeni privzeti nas je odgovornost do drugih. Pri Heideggeru imamo pa točno to, ne? Z neko zapadanje, bežanje v vsak dan, beg pred smrtjo in potlačitev te ideje smrti. Ne? In to je pa tisti primarni, ne? Mogoče bi lahko rekli, primarni eksistencialni vzrok hotene nevednosti. Ne? Pač tako kot bi rekli tudi Freudovci, mogoče pa še drugi psihoanalitiki, dejstvo moje lastne smrti je nekaj, kar moram vsak trenutek potlačiti, zato da bi sploh našel nek smisel v življenju in lahko živel. Ne? Tako da ja, tu pridemo pa potem res do čisto teh nekih eksistencialnih dimenzij vzrokov hotene nevednosti. To mogoče še en tak bolj konkreten primer bi dal, ne? Tale, neka kognitivna schema, v skladu s katero razmišljamo, zelo pomembna, to je ena fantastična knjiga od enega psihologa, ki raziskuje to, kar on imenuje Just World Hypothesis, se pravi predpostavka o pravičnem svetu, ki je pa v tem, ne, ljudje ne prenesemo kontingence na ključe. Radi mislimo, da je vse v svetu nekako porazdeljeno po meritokraciji, po zaslugah. Se pravi, če si priden in prizadevan, ti bo šlo v življenju vredo. Če tak nisi, ti ne bo šlo. In potem sklepamo nazaj iz učinka na vzrok nekomu, ki ga doleti nesreča, ne, rečemo, ja, si je v bistvu sam kriv. Ne. Zato, ker je lažje misliti, da si je kriv sam, da je to njegova krivda, kot se pač mogoče sprijazniti z dejstvom, da je ta človek bil deležen nekih neprijetnih zunanjih okoliščin in da te okoliščine lahko doletijo tebe vsak trenutek. In to je eden od mehanizmov, ki se ga je dalo zaslediti v javnem diskurzu v Sloveniji ob zadnji begunski krizi. Ne, ker je šlo točno zato, da so se ljudi otehli, a to pa niso tako, kot smo mi. Oni se ne znajo tam zmeniti, ne, imajo težave, zato pa so begunci. Ne, nam se to ne mora zgoditi. Ne. Vedno ta misel, da se tebi to ne mora zgoditi, zaradi tega, ker ti se trudiš tak in tak, oni so drugačni, zato se jim je to zgodilo. To je spet en tak, recimo, obrambni mehanizem, ki ga imamo in zelo pomemben del neoliberalne ideologije, zaradi tega, ker odgovornost za posameznikova ravnanja vedno pripiše posamezniku. Ne? Se pravi, če si revn, če ti ne gre dobro v življenju, si zato kriv sam. Bi pa bil bolj prizadevan, bi se odločil drugače, pa bi ti šlo boljše v življenju. Dobro toliko o vzrokih, a zdaj bi povedal nekaj še o tipologiji, namreč hitro se izkaže, da ta hotena nevednost ni samo en pojav, ampak je skupina večjih različnih pojavov in da gre pravzaprav za nek družinski pojem, ki nekako združuje te različne pojave med sabo in prva taka oblika hotene nevednosti je lahko preprosto to, ne, kar rečemo v slovenščini, tiščanje glave v pesek. To, da nočeš niti vedeti, kaj se dogaja. Ne nočeš niti vedeti, kaj tvoji otroci delajo po 12 uri zunaj v mesto. Boljše za tebe, da ne veš. Ne. Boljše, da niti ne gledamo, kaj piše vse na teh deklaracijah po živilih, kaj se jemo, pa kaj se tudi mogoče dogaja tam za živanje, pa kaj se dogaja tam, ne, manj vem, bolj sem vesel, ne, kakaj ignorance je zablesel, kaj, ne. To je prva oblika, ne, zdaj druga oblika, zanimiva je ta lisica in kislo grozdje, to je po tej Ezopovi basni,
ki gre tako, imate lisico, ki vidi grozdje, pa ga hoče ujeti, ker se lušta, kako se reče temu po slovensko, ne vem. Si ga intenzivno želi, ampak težava je v tem, da ga ne doseže. In ker ga ne doseže, ima to kognitivno disonanco in enostavno reče, ma, vse v resnici je še to grozdje kislo, itak ga nočem. Ne? In skratka, zdvomi v to, kar je pred njo, pričajoče pred njo. Ne? In jaz to z drugimi besedami imenujem zdvomljanje v očitno. Na vsak način želimo podvomiti v to, kar je pred nami. In tu imamo pa recimo evfemizacija, je dosti krat tak proces kislega grozdja. Ne? Zdaj recimo lahko dam primer našega prejšnjega ministrskega predsednika Mira Cerarja, ki je govoril, da Slovenija ni postavila bodeče žice na meji s Hrvaško, ker se je to samo tehnična ovira. Ne? Čeprav je bodeča žica, seveda. Ne? Ampak to ni bodeča žica, to je tehnična ovira. Ne? In dobro, tu lahko gremo zelo daleč, zdaj najbolj notorični po teh eufemizmih so bili nacisti, ne? Zdaj ne vem, verjetno kdo drug o tem bistveno več ve kot jaz, ampak v nekem filmu sem gledal, so recimo telesom so rekli di štuke, ne, pač kosi, ne, da v bistvu to sploh ne, ljudi sploh nimajo teles, ne, ampak so to sam neki kosi, ki ležijo na okrog, jih moram zdaj skuriti, pa potem pepel vred stran. Ne. Skratka, neko zdvomljanje v to, kar je očitno pred tamo. No, tretja oblika hotene nevednosti je pa to, kar psihologi imenujejo disociacija. To pa nastopi takrat, kadar si res po tako močni travmi, da enostavno je za tvoje preživetje nujno, da del iztisneš, del realnosti iztisneš iz zavesti. In to so ponavadi travme, ne, ki jih potlačiš, take prisilne pozave. In tu je en lep primer, je moj priljubljen ruski avtor Varlam Šalamov. V Kolimskih zgodbah govori o enem kirurgu, ne, ki se je spomnil vsega, imena vseh pacientov, imena sester, drugih zdravnikov, vseh, edino glede enega dejstva je bil totalno neveden in sicer glede prvega svojega delovnega dneva, ko je nastopil službo, ko je pripeljal parnik 3500 zmrznenih, razpadajočih trupaljetnikov, ki jih je na poti do taborišča zalila voda. Ne. To je bil tako močen stres, da je to preprosto izluščil iz spomina. To je v kratki zgodbici prokurator Judeje. No, takih disociacij je kar nekaj. Seveda poznamo jih iz čisto psiholoških, ne, psiholoških primerov in tukaj gre res za tako mogoče najbolj radikalno obliko hotene nevednosti, kjer res prav nastane luknja, tako rekoč v glavi. Ne. Še četrti tip mogoče, ki je tako malo pogojen, bom rekel, ne vem, če res je ali ni, glede tega se še moram odločiti, to je pa tisto, ko nekaj raziskuješ, ampak raziskuješ v resnici zato, da bi ugotovil, koliko še ne veš. Tako kot je mogoče Cook odkriva Avstralijo, ne, in je pač pogledal kaj kontinent, obrise kontinenta in na ta način v bistvu ugotovil, česa še ne ve, ali pa danes astronomi, ki odkrivajo vesolje, v bistvu zato, da bi ugotovili, če sa vsega še ne vemo v tem trenutku. Ampak... Nevednost. Ja, na nek način je že, na nek način, to je pa zdaj povezano z Derridajem, dekonstrukcijo tudi z negativno teologijo, z idejo, da se do Boga sploh ne moramo prebiti drugače kot z zanikanje, se pravi, vse, kar o Bogu lahko rečemo, je, kar je tako nadbitnostno bivajoč, je pravzaprav samo to, česar o njem ne vemo. In na nek način je to povezano z Sokratom in njegovo izjavo vem, da nič ne vem in v bistvu z bistvom filozofije same. Bistvo filozofije nasproti sofistiki je ravno v tem, da reče, da prizna svojo lastno nevednost. Ne? Zadnje poglavje danes, ki sem ga pripravil za vas, sem ima pa tri strani, več kot sem imela prejšnja. No, bom skušal hitro iti skozi.
koherentno samega koncepta me zdaj zanima. Namreč zelo hitro smo lahko deležni ugovora, ne, da je pravzaprav hotena nevednost protislovn pojem. Ne. Kak lahko hočeš ne vedeti nekaj, ne? Ker kako hitro hočeš ne vedeti, to že moraš vedeti, torej to sploh ne gre. Tu se mi zdi koristno uporabiti enega teoretika, filozofa Alfreda Meleja, ki govori o samoprevari in pravi, da pravzaprav ta ideja samoprevare, ideja, da jaz samega sebe prevaram, ima dva paradoksa. Prvi je ta, da od mene zahteva, da hkrati verjamem nekaj in tega ne verjamem, ne? Kar je protislavno, to je dinamičen paradoks, statičen paradoks, dinamičen paradoks je pa ta, da, da se skušam prepričati v nekaj, da tega ne vem. Ne? In kar je spet problematično, ker če se skušam nekaj prepričati, to ravno moram vedeti. Ne? In skratka, zdi se, da je na delu neka zagata, da je pravzaprav hotena nevednost nekaj, kar je protislavno v sebi. No, obstajajo različni odgovori, kako se spoprijeti z to težavo. Prvi odgovor je ta, da rečemo, ja ne, da v resnici imamo te misli v različnih časih, ne? Nimamo jih hkrati. Ne? Primer. Če se skušam prepričati, da obstaja Bog, ne, in postati veren, mogoče zdaj tega še ne verjamem, ampak čez eno leto, če se bom vztrajno prepričeval, bom začel v Boga verjeti, ampak v resnici se nikoli ni zgodilo, da bi imel prepričanje, Bog obstaja in Bog ne obstaja hkrati, ampak pa sem imel enega pač prej, drugega pozneje. Ta odgovor je šibek. Ne? Šibek je zaradi tega, ker če pogledamo ta primer kislega grozdja, ne gre skozi. Ne? Pri tem kislem grozdju ravno nimamo tega časovnega zanika. Ne? Ampak hkrati gledamo ne, bodečo žico in rečemo, to ni bodeča žica. Ne? Skratka, zdi se, da je ta prvi način pojasnjevanja ni najbolj uspešen, da pojasni mogoče sam par primerov hotene nevednosti. Drugi način je ta, da rečemo podobno kot Freud, pa psihoanalitike, ne, da imamo pravzaprav različne regije duševnosti, ne, in da te različne regije duševnosti ena za drugo ne vejo, ne, da jaz mogoče en del, ne, kognitivnega aparata misli nekaj, drugi nekaj drugega in da pravzaprav smo razcepljena sebstva, kot se temu reče. Mele pravi, da je to mogoče mentalna eksotika, tak pristop, da je mogoče še kakšna druga pot, kako bi lahko to pojasnili. In njegov model pojasnjevanja je pravzaprav ta, da reče, da je ta ideja nevedenja in prevare pravzaprav zgolj analogija, da pri samo prevari pravzaprav sploh nikogar ne varamo. In da bi pravzaprav morali to... Mi bi potem posledično lahko rekli, da je mogoče ideja hotene nevednosti kot taka napačna, ne, da to sploh pravzaprav kot tak je koncept na nek način, da lahko ta pojav opišemo za na nek drug način, ki ni tako protislovn. Zdaj ne vem, na nek način se mi zdi, da ima prav, ne, in si, ampak mogoče za to tretji primer, kjer imamo disociacije, ne, ker ta disociacija res mogoče tako nastopi, da sploh ni hotena, ampak je pravzaprav nek šok. Ne. Po drugi strani se mi pa zdi, da če govorimo o hoteni nevednosti, takrat, kada rečemo, da nekdo tišči glavo v pesek, lahko čisto brez paradoksov govorimo o tem, da nekdo sluti nekaj, tega še ne ve, to sluti, ampak se temu raje izogiba. In če na ta način uporabimo hoteno nevednost, se mi zdi, da koncept zdrži in tudi, da zdrži, če v tem drugem primeru kislega grozdja, ne? Ker tudi pač enostavno nekdo pod prisilo v nekaj zdvomi, kar je očitno. Ne? Se mi zdi, da je to tudi hoteno, čist zavestno, lahko rečemo, da je hoteno, hotena nevednost. Torej, pojem le ni tako protislovn, kot se zdi. Lahko na te očitke odgovorimo, ne? Čist konsistentno. No, je pa še ena stvar, takšna čisto metodološka, ki jo je potrebno poudariti, to pa je sledeča. Kadar skušamo pri nekom ali pa pri sebi raziskati hoteno nevednost, moramo najprej tisto dejstvo, ki je domnevno zanikano, neodvisno potrditi. Ker če tega ne naredimo, se nam lahko zgodi to, da sam drug drugemu govorimo, ja, ti nočeš vedeti, ti si v zanikanju, on je pa bo tebi rekel, ja, ne, ne, ti si v zanikanju. Ne? In potem en drugemu govorimo, da sta oba dva v hoteni nevednosti. Ne? Da dam konkreten primer, lahko vzamemo nekoga, ne? Nekega aktivista, ki se bori recimo za migrante, ne?
in se sklicuje na to, da pač država in ljudje nočejo pripoznati stiske beguncev, ne, da so v hoteni nevednosti. Ne. Potem pa lahko imate na drugi strani državo ali pa druge ljudi, ki rečejo, ne, vi ste naivni, vi imate neko hoteno nevednost in se sprenevedate, kot da so to neki ubogi, revni ljudje, pa sploh ne vidite, kaj je v resnici v ozadju, da pravzaprav gre za napad na vrednote zahodnega sveta. Ne. In takoj vidimo, da na ta način ne grem naprej, ne? Da smo nekako se zagozli v neki točki, ne? ki nas ne pelje nikamor. Zato je nujno treba neodvisno dokazati najprej resnico, ali pa pač koliko se da, ne? In potem pokazati, ne, šele, da gre pri nekom za hoteno nevednost. Se pravi, v našem primeru je pač potrebno najprej pogledati, odkot ti ljudje prihajajo, potrebno je pogledati, v kakšnem stanju so, potrebno je pogledati, koliko se ljudje kar tako prostovoljno premikajo, koliko je to dejansko prisiljena migracija in tako naprej. Ne. Skratka, mislim, da to ni težko ugotoviti, ne, da seveda gre za, v teh primerih za ljudi, ki so pač, ne, dejansko žrtve nekih okoliščin, s katerimi se soočajo doma. Ne. Ampak ne, zelo pomembno je, da resnico najprej dejstvo, ne bom rekel resnico, dejstvo najprej dokažemo neodvisno in še potem gremo naprej z raziskovanjem hotene nevednosti, kajti sicer, če najprej nekoga obtožimo, da zanika neke stvari, potem lahko ta nam nazaj isto očita in v bistvu smo v začaranem krogu. No in potem se seveda zastavi vprašanje, mogoče še enkrat, ja, kako pa zaznamo to hoteno nevednost. Ja, zaznamo jo tako, da vidimo, da ima človek ravno to kognitivno disonanco, da drži, da ima protislovna prepričanja. Ne? Recimo, če se vrnem na tisti drugi... To, da človek se pravzaprav izogiba kognitivni disonanci, ne da je, jo ima, ja, tako. Da je težnja, da se izogne. Tako. Filtrira svoje zaznave, potem ključi, kar se skladi ja. Z sliko sveta, pride not, pa ne. Tako, in to je tudi Festingerjeva ideja, ja. Da načrtno že filtriraš, nočeš vedeti za tiste informacije, tako, že naprej se izogibaš miselnemu konfliktu. Ne? No, ampak recimo v tem primeru, ki sem ga omenjal, okoljskih sprememb, ne, imamo človeka, ki ravna popolnoma v skladu z meteorologijo, zaupa vremenskim modelom, zaupa vremenarju, ko pa mu nekdo reče, da obstajajo podnebne spremembe, pa začne dvomiti v tega istega vremenarja. Ne. Skratka, imamo dve protislovni ravnanje tega posameznika. Ali pa nekdo, ki je prepričan, kak je njegov kuža zlat, pa super, pa vse, ne, na eni strani, ne, na drugi strani, ne, pa mogoče, ne, pa bi vse za tega psa naredil, na drugi strani pa temu psu daje za jest mesne konzerve. Ne. In je na nek način tu nadelo neka napetost mogoče, ne, neko protislove. Dobro, to je še samo zadnja točka, potem pa vas odrešim samega če sebe. Če malo, kako ne človek, ki ima razpore, da sva hrani pred tega? Skorenje, da že Ne, ja, mogoče ta, ne, a veš, da nima hišnega ljubljenčka, ne, ali pa vse, da se omeji, ne, ali pa da mogoče mu od časa do časa preprosto da kaj drugega, za jes se pas ne rabi sam konzerve jes, ne. En ljudje je v svom konzerve. No, hočem to povedati, ne, da je na delu tu neko protislovje, ne, če imaš na nek način imaš rad živali, ne, in skušaš pomagati, ne, na drug način pa seveda, ne, če imaš zdaj, pa vzamemo, da imaš veliko psov, ne, pa nekdo reče, jaz sem ljubitelj živali, pa imam 5 psov. Sem poznal tudi take ljudi, ne. Jaz sem ljubitelj psov. Ja, potem si ljubitelj psov, ne živali, ne. Zdaj, ne, ampak zdaj ne vem, če pa mogoče pa pujs, ne, je podobno trpi, ne, kot pes, ne, če čuti bolečino. No, skratka, je neka napetost je tukaj na delu, no, med tem, ne, med domačo žival in potem te domače živali, druge živali nekak hraniti iz ljubezni, ne. Živali pa še, ali ne živali? Ja, ampak, če ti proizvajaš te živali v smislu pet trade, to mislim. V smislu? Pet trade, prekupčevanja za živali, to, da zbiraš živali, ne? Da imaš, da ne vem,
Nekaj drugi, ja, seveda, greš v azil, rešiš iz azila psa, seveda, psi pač jejo meso, ne, in normalno pač daš psu za jest meso. Ampak, po eni strani se je tega dejstva treba zavedati, po drugi ne zavedati, da je tu na delu vendar le neka napetost, ne, da s tem, ko rešuješ eno žival, pravzaprav spodbujaš jemanje življenja drugih živali, ne, mislim, da je to, to preprosto ta napetost. Zdaj, ja, je pa res, ne, seveda, da psi pa čejo meso, ne, mogoče ne izključno, v velike meri pa. No, sem to še bi povedal, pa lahko evo še odpremo debato, ker vidim, da nas jeziki že srbijo, sem to še etika in hotena nevednost. Zdaj, namen ni ta, no, da bi moralizirali ali karkoli, ne, moraliziranje, jaz razumem to, ko se nekdo postavi v višjo pozicijo in potem drugim očita, da nečesa ne vejo in so slabši, ne, od njega, ki to ve, ni to namen, pač pa je namen neka analiza človekovega ravnanja in mišljenja. In preprosto pač analiza nekih družbenih praks. Je pa res, da so te prakse lahko seveda v določenih primerih moralno sporne. To je seveda dejstvo. In imamo kar nekaj takih negativnih primerov, ne, hotene nevednosti, ravno to mogoče, ne, izogibanje moralne odgovornosti, prenos, ne, odgovornosti na koga drugega, to, da ne želiš nečesa vedeti, to so lahko nečesa slabega, ne, kar bi potem mogoče ti pokvarilo, ne, tvoje uživanje, mogoče, da nočeš tega vedeti, to so negativni primeri, obstajajo pa tudi dobri in pozitivni primeri hotene nevednosti. Se pravi, primeri, kadar je vredu, da nečesa ne želiš vedeti. Vredi za tebe ali za druge? Za vse. Ja, za vse. Dobro, na nek način smo rekli, da je hotena nevednost pravzaprav to, kar sploh konstituira mojo zavest, torej očitno, ne, neka pozornost, fokus že predpostavlja izločanje nekih dejstev, tako kot ta dražljajski ščit, ampak še nek drug, ne mislim zdaj tega, še nek drug primer je tak, kjer je pa zaželeno in je se celo od tebe pričakuje, da ne bo želel vedeti, in to so primeri, recimo, kadar moraš biti ocenjevalec in moraš nepristransko ocenjevati in takrat je pomembno, da ne veš, koga ocenjuješ. Ne? In zato, pazite, ima pravica na sodiščih zavezane oči. Ne? Zato, da je ne bi videl spremamo, ne, da se načrtno distancira od tega, kar bi lahko zmotlo objektivnost presoje. Se pravi, objektivnost presoje včasih zahteva, da smo nevedni. In zato imamo tudi konec koncev ne šifre včasih. Ne, recimo na natečajih, če pošleš kaj na natečaj, moraš poslati šifro, zaradi tega, ker ocenjevalci seveda ravno ne smejo vedeti za tvojo identiteto, če naj na natečaju odločajo objektivno. No, tako, to sem za vas danes pripravil, manj kot 60 minut, mislim, da sem 57 minut porabil, tako da zdaj pa seveda lahko še kaj rečemo na te teme.